greu e om, e nu zbogul. Žalostno in resnično zbogul. Zame še posebej žalostno, zaradi tega, ker sem bil prepričan, da so vse zgodbe v šolstvu take, kot jo je profesor pred menoj prikazal. Gre za zgodbo o tem, kako sem se jaz osebno vpletel v problematiko slovenskega šolstva in to v tisti del problematike, ki pravzaprav nisem pričakoval. Takole gre ta zgodba. Jaz imam 3 otroke in starejša med temi 3 obiskuje 3. razred. Ta zgodba pa sega v lansko leto, v njen 2. razred. Za začetek bi vam rad priznal, da nisem med najbolj angažiranimi starši. Tudi zato, ker moja žena to danes posluša. Bil sem že na kakšnem roditeljskem sestanku, obisko sem že govorilne ure, vselej pa preberem zapisnike sveta staršev. Preprosto zato, ker jih dobim na mail. Elektronsko pošto pa resno obravnavam in preberem. No in tako se je zgodilo, da sem nekje nekaj dni po novem letu, spomnim se, da so bile še počitnice, dobil zapisnik sveta staršev, ki sem ga prebral po diagonali kot vse, ampak sem se ostal pri eni točki, kjer sem prebral osnovna šola, ne bom imenoval, ne bo uvedla elektronske redovalnice, zato, ker elektronska redovalnica zmanjšuje osebni stik med učitelji in starši. 3-krat na leto imamo roditeljski sestanek 1:30. Recimo, da 2-krat na leto še obiščeš govorilne ure. Jaz se prašam, če ta učiteljica v mestu sreča starše svojih otrok, jih vse prepozna. Jaz imam namreč s tem težave. No, vsekakor posel, ki ga upravljam, jaz se nisem mogel zadržati, da kot pravzaprav nek evangelist, ki spodbuja razvoj digitalnega sveta, ne bi takoj v afektu napisal pismo tistemu članu tega sveta staršev, ki ga poznam, in mu povedal, kje vse pač so neumnosti v tej misli. In seveda, ker ni bilo nikakršnega odgovora strani tega mojega kolega, sem nekaj dni zatem napisal en blog. Očitno zelo čustveno, do danes je ta blog prebralo 31.000 ljudi in mislim, da je to eno 4. predavanje na temo elektronske redovalnice. Pa veste, na kaj pomislim, ko poslušam starše, moje vrstnike pravzaprav, govoriti o tem, kako škodljiv je iPad, Facebook, internet. Pomislim na pripovedovanje svoje stare mame pokojne. Ona je meni razlagala, da moj praded, njen oče, svojim otrokom enostavno ni dovolj brati knjig. Rekel, delati je treba, ne pa knjige. To je 90 let nazaj. Pa moj oče ima podobno zgodbo. Njemu so branili stripe, brat. Alan Ford bo pohujšal otroke. Otroci bojo čisto podivjani. Knjige je treba brati, ne pa stripe. In zdaj, če spustim svoje tegobe, ne, pa se na neki način prezrcalimo v to generacijo, kjer smo zdaj starši, ja zdaj je iPad, ne, tisto, kar bo pokvarilo naše otroke. Zaradi iPada ne bodo znali več otroci komunicirati. Mislim, poslušam o tem, kako vidiš v mestu mladino, ki hodi, pred sabo ima telefon, praska, gleda v telefon, dvigne pogleda, ti otroci ne znajo več komunicirati, kam bomo pa prišli. Jaz se bojim, da pozabljamo na eno dejstvo in to je, da se komunikacija spreminja s časom, zgodovino. In vedno se je. Oblike komunikacije se ves čas spreminjajo in ta trenutek se spreminjajo mnogo hitreje, kot so se spreminjale v preteklosti. Trend je seveda, v to smer gre, da se bo to še bolj dinamično spreminjalo.
Dejstvo je, da danes zaradi socialnih omrežij, elektronske pošte, mobilne telefonije, več komuniciramo in z več ljudmi, kot smo pred časom. Res, da drugače komuniciramo, ampak ohranjamo z bistveno večjim številom ljudi stik. In če 15 let nazaj pomislimo, kdo si je na nek način privoščil mobilen telefon, verjetno redki poslovneži, to pa sem mogoče rekel, 20 let bi mogel reči nazaj, ne? Danes praktično ni človeka, ki ne bi imel pri sebi mobilnega telefona. Pravzaprav, če imamo kakega takega, razmišljamo o skrajnežu. Pa elektronska pošta. Elektronska pošta je praktično nepogrešljiva danes. A poznate mogoče koga, ki ne uporablja elektronske pošte? Če odmislimo župana najlepšega mesta na svetu. Ne? Ampak, a veste, da ta elektronska pošta je ubila odišavljena ljubezenska pisma? Ko sem jaz hodil v gimnazijo, pa to ni tako deleč nazaj, smo bili še v tej državi, sem jaz pismo odišavljena še takrat mi svoje punci pisal. Moji otroci tega ne bojo štekali. Ampak rad bi pa videl, da ti moji otroci se znajdejo jutri in izobraževalen proces, pa šolstvo, ki na nek način s pomočjo staršev seveda organizira ta servis, pripravlja mlade ljudi na jutri, na jutrišnji dan jih usposablja za življenje. In seveda se začnem spraševati, kdo bo pravzaprav te naše otroke naučil komunicirati jutri. Če zanikamo starši sami elektronsko komunikacijo s tem, ko omejujemo uporabo tablic, interneta svojim otrokom, če je šola še bolj radikalna pri tem, ki hoče zaščititi tudi nad starše, nad elektronsko komunikacijo. Kdo je tisti, ki bo otrokom povedal, kako bojo jutri komunicirali, kako bodo poslovali v poslovnem svetu, kako se bodo znašli v družbenem okolju. Jaz morda lahko razumem, da je internet grožnja, ker je neumejen vir informacij in učenci vsak trenutek lahko preverjajo sleherno izjavo učitelja na Googlu in kje druge. Jaz verjamem, da je neprijetno, da te otroci lahko v vsakem trenutku posnamejo in objavijo v socialnih omrežjih. Ampak časi se spreminjajo in tudi zoper to se bomo na nek način prilagodili. Tisto, kar sem hotel povedati za našim tem svojim govorom, je to, da ne bi preveč izpostavljal šole, ki je, jaz upam, da velika, velika posebnost. Jaz bi rad pravzaprav spodbudil vse tiste, ki delate tisto, kar si starši, kakršen sem jaz, želijo in omogočate kakršnekoli oblike komunikacije, tako na relaciji učitelj, starši, učitelj, dijaki, učenci. In pravzaprav vi morate biti tisti svetli zgled, ki na nek način razlaga smernice, ki si jim sledi naše šolstvo in izobraževalni sistem. Še za zaključek. Otroci so bolj vešči uporabe informacijskih sredstev pa informacijskih storitev, ki so na voljo kot mi sami. Dejstvo je, da v enem trenutku se mi starši ne bomo več znašli. In dejstvo je, da se v nekem trenutku učitelji ne boste več znašli. In v današnji družbi konzumeracije, tudi na področju IT-a, je naloga proizvajalcev, da v svojo tehnologijo oziroma v svoje produkte vgradijo tako tehnologijo, da se jih potrošnik sam nauči s potom. In pri tem moramo mi, starši, pa vi učitelji,
omogočati otrokom našim, da so lahko zvedavi še naprej in jim omogočati, da uporabljajo ta sredstva. To je vse, kar jim moramo narediti. Tako kot smo se tisti, ki nas je neko poslovno okolje sililo v to, da spoznavamo nove in nove oblike komuniciranja, naučili tega, ker smo bili motivirani, smo imeli možnosti, na tak način bodo tudi otroci to lahko naredili. In če pomislim, 90 let nazaj se je mojemu pradedu zdelo butasto knjige brati. Najbolj verjetno ni bil pismen. Hvala.